Z namenom krepitve sodelovanja občine Ribnica z državo se je pretekli ponedeljek v Ribnici ustavil predsednik državnega zbora Dejan Židan. Ujeli smo ga ob koncu obiska pri ribniškem županu Samu Pogorelcu. Jaz sem vesel, ker gospod župan in gospod poslanec sta mi omogočila, da spoznam občino Ribnica, da spoznam tudi novega župana in njegove sodelavke in sodelavce. Seveda župan je pa povedal, katere so prioritete v razvoju občine v naslednjih 4 letih. Moram reči, da zelo cenim, da smo se dosti pogovarjali o kulturi, pogovarjali smo se o šolstvu in pogovarjali o zdravstvu, torej pogovarjali smo se o stvareh, ki jih ljudje kot občani potrebujemo. Všeč mi je tudi dogovor med gospodom županom in gospodom poslancem, da bo občina dobila še eno poslansko pisarno, saj to, da ljudje imajo stik z svojim poslancem, omogoča poslancem, da bolje delujejo, krati pa tudi občanom, da kakšno težavo nekoliko lažje rešijo. Tako da sam obisk ocenjujem kot uspešen. Gospodu županu se tudi zahvaljujem za njegov čas. Župan občine Ribnica, vidno zadovoljen nad potekom obiska, je povedal, da sta se dotaknila mnogih aktualnih tem. Izpostavil pa sem teme, ki pač so pereče trenutno v Ribnici, se pravi prostorske stiske tako v vrtcu kot tudi v šoli. Potem sem izpostavil tale rokodelski center in pa Miklovo hišo, če bi šlo tudi tukaj s pomočjo države. Govorili smo o hitri cesti, se pravi Ljubljana-Kočevje, kakšne so možnosti, potem o postopkih, kar se tiče teh ustanov, se pravi, ki naletimo na težave pri urejanju prostora, se pravi, tukaj gre za spremembe OPN-jev, OPPN-jev, se pravi, da nam bodo tudi tukaj poskušali priskočiti na pomoč in pa ostale teme, ki so seveda so neka tekoča problematika same občine. Po dobrem mesecu od nastopa funkcije župana ima ta polne roke dela. Zaradi težav pri dokončanju vodovoda v okviru projekta Soriko, ki teče ob romskem naselju v Goriči vasi, je potrebno sodelovanje z drugimi institucijami in državo. V bistvu sam odhajam najprej jutri v Ljubljano, grem na službo za narodnost, se pravi, tam se bom pogovarjal o romski problematiki, ki je sedaj pereča tema, glede na to, da imamo odprt projekt Soriko, v katerem se bom tudi srečal, kar se tiče Romov, in pa, kot vemo, tudi v coni Lepoče, tudi tam imamo Rome in tudi tam bo potrebno pač stvari urediti, tako da gremo jutri po posvet tja in pa po nasvet, tako da potem pa tudi še naprej pričakujemo, glede na današnji sestanek, pričakujemo še kakšna vrata odprta.